zima nam je pisana na kožo, treniramo lahko zunaj, snega ni, tako da priprave na prve dirke pa na sezono gredo odlično. V ekipi imamo kar nekaj novih fantov. Jaz upam, da bomo skupaj dobro funkcionirali, drugače pa vse po starem. Prve dirke so pestre, seveda v Istri, vsi kolesari so za ene, so to prve dirke, je malo nervoze, pričakovanja, želje. Cilj je odpeljati dirke čim boljše, ne? Kot pa želja vsakega kolesarja, saj ena zmaga.